sliši, ne, prednike. In vedno znova gredo omatikaje, ne, oziroma pripadniki klana omatikaja, zlasti v ključnih trenutkih, kam grejo, ko jih napadajo tile klinci iz zemlje? K drevesu duš, ne? K svojim prednikom grejo, poslušat. Seveda tudi, ne vem, lahko dobijo odgovore na svete ali pa kaj podobnega, ampak bolj podobno je poslušat. Ne? In vsaka dobra teorija vzgoje utemelji natanko na tem, ne? Na sklicovanju na prednike. To je dobro narediti, zato ker je vedno bilo dobro, ker je univerzalno. Ne? Čeprav je seveda vsakič drugačno, zato potrebuje singularnost. Ne? V enem dokumentarcu, ki je prikazoval, kako prenaša starešina svojo vlogo na mlajšega med avstralskimi domorodci, en lep trenutek, ključni trenutek, ki je poučen. Ta mlajši, ki bo prevzel vlogo starešine, mora obiskati vse svete kraje, med drugim tudi vse svete kraje, ki jih pač to ljudstvo, klan, ima za svete. In stareši, ta, stare, ne, ga pelje po vseh teh svetih krajih. Seveda, za njega, mlajšega, so ti sveti kraji navidez taki, kot so vsi drugi. Starešina se ostavi v nekem kraju, tam pač en košček divjine, ki je tako, in reče, tako, tole je sveti kraj. In on molči ven padajo. A ja? Ja. In ne more postati starešina, dokler ne ugotovi, zakaj je to sveti kraj. V tistih krajih je zgoščena dediščina, skoraj bi rekel, substanca klana. Brez teh krajev klan ne obstaja. Obstaja sota posameznikov, na primer. In v tem smislu je subjekt kot univerzalen, ki je hkrati tudi singularnost, se pravi, je vselej drugačen, ampak vsaka njegova gesta, ki se doda, ne, k tisti, ki jo je naredila Antigona, k tisti, ki jo je naredil, recimo, kralj Leonidas, čeprav je filmski junak, ne, to se je tudi zares živel, ampak, ne. Se pravi, vsaka naša gesta, ko se odločimo, ko smo zmožni za to, da sledimo zakonu, se na nek način doda k dediščini vseh drugih, ki so jih storili naši predniki in jih bodo tudi naši potomci. Zato se v tem združuje oboje, ne, in dediščina in subjekt kot čista singularnost. Jake Sully to na svoji koži začuti, zato on gre spontano tja k drevesu. V tem smislu je možno ono misliti na takšen način, da ono na nek način določa pozicijo človeka pred jezikom. O tem bi bilo zanimivo razmišljati, tako kot recimo, če bi privzeli eno sodobno idejo fizikov, da je naše vesolje kot membrana nastala ob trku, oziroma zaradi trka dveh drugih membran. Teoretski fiziki si vsaj za čas, za nekaj časa ob tem lahko dahnejo, ker rečejo, wow, ne, zdaj smo pa rešili problem singularnosti oziroma začetka, ne, aha, zdaj pa vemo, kako, v bistvu niso rešili nič, ne, in vprašanje bi lahko preobrazili, ne, ali je, ne vem, kakršnokoli fizikalne, pa kakršnokoli fizikalna stanja obeh prejšnjih membran, ki sta trčili, recimo, in je nastala ta, ki se imenuje naše vesolje, kakorkoli določa, determinira, vpliva na to, kar se dogaja v naši membrani. Prvi odgovor bi bil ne, ne, ker se skozi singularnost zgodi razpad vseh možnih potencialnih prejšnjih vplivov. A ni to tudi izkušnja, recimo, subjekta?
Ali ni izkušnja vsakdanjega človeka, ki je ravno nasprotna od te subjektove, tudi poučna? Ko se znajdem v ključnem trenutku pred odločitvijo, mi najprej pride na misel, kaj? Kako bi zdaj moj oče ravnal? Kaj bi tukaj rekel moj učitelj? Kaj bi v tem primeru rekel Sokrat? In kaj takega, ne? Medtem, ko Antigona ne naredi nič takega. Ne? Ampak se zdi zelo suvereno, se odloči in se potem sklicuje na bogove. Ne? Se ona ne reče, ne, un Joža pa un Petr sta mi to povedala, ampak reče bogovi. Ne? Se pravi instanca, ki je popolnoma nedoločljiva. Čeprav je v nekem smislu absolutna. A ni ravno v tem preko polju velikega drugega možno vselej znova artikulirati nekaj in določiti, na primer, koordinate nečesa, na primer, diskurza ali pa tega matema, ki je narisan tamle, ne? Hkrati, mislim, da je treba obe zadeve misliti hkrati, ne? Čeprav je na neki ravni, recimo, na ravni realnega, je popolnoma določena. Ne? Je matematično določena. Zato jih Lacan tudi imenuje matem. Ne? Ampak hkrati pa reče, v simbolnem svetu je pa možno te popolnoma določene strukture interpretirati vedno znova in vedno znova drugače. Zdaj, zdi se, kot da pa v tem ni nobene določenosti, v naprejšnje določenosti. Ne? Vsaka nova interpretacija bo pač nova, lahko singularna in drugačna. Ne? Hkrati imamo pa vendarle občutek, da se vedno znova ukvarjamo z nečim, kar je stalnica. Ne? Zato govorimo o univerzalnem. Nikoli ni enako, pa vendar je univerzalno. Se zdi, ne, kot da se znajdemo v nekem svetu, v katerem smo sotrpini. Prepoznamo, ne vem, Antigono kot svojega bližnika. Ne. V tem bi jaz videl tudi zanimivo parafrazo ali pa možen komentar ali pa možno razlago tega znamenitega ljubi svojega bližnika. Ne. Reči, aha, katerega? Antigono. Kako se vede človek, čist empirično v vsakdanjem življenju, če ima za svojega bližnika, recimo Antigono, ne, pa Sokrata, recimo, a pa Immanuela Kanta, itd. Alaš, Niki bi še rekel. Ena stvar, mislim, hteli ste se nekaj, pa to je res nekaj čudnega v zvezi s fizikom. Ne vem, če poznate koncept kvantne dekoherence. To je problem, s katerim so se kvantni mehaniki srečali že od samega začetka in so fiziki na veliko razpravljali o teh stvarih. Ne? Bolj sploh. Problem je, če elektron izoliraš. V izoliranem laboratorijskem okolju elektron, dobro, obstaja mogoče neka valovna funkcija, ampak elektron kot tak, kot si ga mi predstavljamo, ne obstaja. On nima lastnosti. Lastnosti se zgodijo šele takrat, ko vstopi človek v sistem, tisti, ki meri, in takrat elektron dobi vrednosti, kot so gibalna količina, energija in tako naprej. Takrat jih šele dobi. Prej o tem ni mogoče govoriti. Ampak, a veste, kaj sem prišel? Glede na to, kar piše recimo Lacan, Freud pa Badiou recimo. A ni fora glih o temu, da to je tistem momentu, ko človek začne mir, sistem, vstopi subjekt. A ni, ta izraz mi je všeč, dekoherenca, a ni spontano vsakdanje zaznavanje lastne identitete zavezano koherentnosti? Vsak od nas ima občutek, da je koherentno bitje, če drugače schizofren. Ne? Imamo občutka, da nenehno razpadamo. Ampak, ali ni izkušnja subjekta pa ravno nasprotna? Se pravi, izkušnja singularnosti, ki mi pravi, da v nekem določenem trenutku, nenadoma, sploh ni pomembno, kakšen sem jaz kot človek, kakšna je moja koherenca, da skrajšam. Kot da bi v nekem trenutku, in jaz mislim, da to dejansko tako tudi je, vsa koherenca razpadla in izkušnja ni samo ta, ki pravi, da je moja koherenca pod vprašajem. Cel svet je razpade. V tem trenutku sem v položaju, da se pravzaprav ne samo moja identiteta, ampak cel svet na novo konstruira. Zato lahko reče pacient, recimo v analizi, ko jo konča, ne?
Vse je tako, kot je bilo prej. Pa vendar se zdi, da je vse čist drugač. Pa ne gre samo za te preproste psihologistične reflekse, ja, zdaj gleda z drugega zornega kota, videti je drugače, zato ker se je on malo spremenil tako naprej. Mislim, da so te razlage nerelevantne, nepomembne, da gre v resnici za radikalno transformacijo sveta. Jaz nisem pripravljen, saj ne več, verjeti, da je, ne vem, tale svet, ki ga mi vidimo, ne, za vse enak, sam da ga vsak vidi svojega zornega kota malo drugačen. Jaz mislim, da je ideja radikalna, tako kot je bila obdelana v filmu Inception, če ste ga gledali. Če ste gledali ta film, ali pa vam ga dobro poročam, no, če smem, to je film, v katerem se po določenem času ne morete več koherentno obnašati, kot da veste, kaj se v filmu dogaja. V nekem trenutku ne morete več povedati koherentne zgodbe, ali so junaki, ali sanjajo drug drugega, ali obstaja realnost, ki ni sanska, ne najdete več nobenega, absolutno nobenega kriterija, da bi razločili eno od drugega. In tisti zadnji kadr, ki ga vidite, stisko sam še poglobi. Zadnji trenutek, zadnji kadr, ko se zdi, ne, tisti, ki poznate film, veste, da ima vsak junak, ker se pač potujejo skozi po sanjah in proizvajajo sanje, ne, da bi ohranil razliko med sanskim in nesanskim svetom pri sebi en predmet. Vsak ima svojega. Recimo, eden ima vrtavko, glavni junak ima eno vrtavko, en drug pa recimo kocko, svinčeno kocko. Ne. In ko recimo ne ve, a je v sanjah ali ne, je tisti predmet, preko to, kar Lacan imenuje realno, ne, tisto, kar je vedno enako, se pravi, ne more biti predmet manipulacije in na to se lahko zaneseš, ne? Če imaš ti predmet, če ga vidiš, veš, da nisi v sanjah nekoga drugega. Ne? In imaš možnost, da skonstruiraš neko koherentno realnost, ki jo ločiš od pač sanskega sveta. Film se konča tako, da tega kratko malo ne morete reči. Ni kriterija. In v tem smislu se mi zdi vredno razmišljati o radikalni ideji. Ne, svet je za vsakega drugačen, ampak svet radikalno ne obstaja. V nekem smislu se fiziki vedno znova temu približajo, ko govorijo, sej, ne, če bi vse te iluzije, ki jih naši možgani spontano proizvajajo, dali nekam v oklepaj, kaj bi ostalo? Ne? Pa recimo, da smo dobronamerni, pa rečemo, pa jim sledimo v njihovi zgodbi. Atomi, ne? Elektroni, pa veliko praznega prostora. Potem pa nadaljujemo zgodbo, ne? Pa pridemo hitro do tega, ne? Elektroni, aha, kje pa so? A ja, se sploh ne obstajajo. Aha, kako pa potem z, ne vem, protoni, ali pa skvarki in tako dalje. In zelo hitro pridemo lahko do situacije, ko moramo kratko malo reči, ne obstaja realnost kot koherentna tvorba v nobenem smislu. In jo dejansko, radikalno, ne metaforično, ne nehno proizvajamo. Naši možgani jo proizvajajo. A pa jih proizvajajo. Subjekt ima to, ta vrtavka. Ne, problem tega izoliranega prostora, v katerem elektron izgine, ravno tem, da iz tega izoliranega prostora izrinjen subjekt. To v tem momentu izgine snov, dobesedno jo ni več tam. Obstaja matematično polje, pa to še ni fizična realnost. In subjekt kot tak, sploh ni nič. Subjekt ni presežek, ostanek, ki z vsako redukcijo ne moramo upotegniti v samo redukcijo. Ne? Subjekt je čista prazna diferenc, to, kot pravi Derrida, čista razlika. Nothing at all, sploh nič. Ampak ipso facto je pogoj vsake možne realnosti. In jo proizvaja, oziroma jih proizvaja. S čim jih proizvaja? S tem, da je
sama ta druga dimenzija te diference je moč ustrajanja. Nič drugega. In zaradi